Ama samo se tam naredi bela plača. E, se pravi, čakaj ne, ti si bi kazal dobro. A ja, mi smo bolj tradicionalni, ne. Mi smo, mi... Sej, človek bi rad bil vesel in srečen in se odpre trenutku. In tudi mi vemo, da neke okoliščine, neki ljudje, neki trenutki, neke substance lahko vplivajo na to, kako se počutimo. Ja, tak, naprimer, če nekam priješ, pa najprej ena peninica prije v roke, pa to ti veš, da to pomeni, da bi to htjelo nekaj biti. Ja, tak, ti si to mogoče kaj bilo, ne vemo še kaj, samo daj krenimo tako, da bi lahko bilo, da bi se bo videli, še vedno lahko kozarec skupneš, vamo, veš, pa mu ga volko porineš. To še vedno lahko narediš. Mi smo bolj tradicionalisti, ne, pri nas je alkohol kralj inspiracije, ampak alkohol ni bolezen. Alkohol je tradicija, alkohol je bil. Vedno. Alkohol je. In alkohol... Vzeva mongoja ta, ne? Marsi, kje sem že vprašal. Alkohol... Ampak najmanj vas tu verjame. Da on bo. Ker sami so so rekli, alkohol, bo! Ker za eno stvar pa hočemo vedeti, da je. Da je alkohol, ker Slovenec bo iz cukra alkohol naredil vedno. On bo prešel, on bo žal, mi pili bomo, tega vzeli najo. Elektrike mogoče ne bo, plina mogoče ne bo, alkohol bo. Pili bomo, stari moj, to pa ja. In Slovenec ve, že in ne bo. Pije se, ne, in zdaj, ko enkrat, ko se pije, pa pije, pa pije, in ko se telo prepusti, ne, ker človek itak ne pije zaradi telesa. Človek pije zaradi duše. Ja, ja, gospa. Vse telo sledi duši, ne duša telesu. Mislim, duša mora iti, ako gre telo, sedaj na kote, potem gre ta skup, samo dobro. Ampak duša da signal, ne, duša reče, daj, ja, nekaj gremo, in duša se odpre, in človek bi rad dušo odprl, zraven pa ne veš, koliko telo prenese od piralnih mehanizmov. In enkrat prije trenutek, ko Slovenec, zdaj se mogo tako postaviti, da te čim bolj še lahko videli, da te vsi videli, enkrat prije, a ja, zibel, kaj je tu? A ja, tak, nič, če bi kjeri kako fotko. Tako je, gospa, vidite, vidite to, priložno se lovi takrat, ko je. Ne, idi nazaj na zipko, da te slikam. Veš, mi imamo matriarhatni patriarhat Slovenci, ne? Ali imaš različne družbene ureditve? Imaš to primer patriarhatni patriarhat? To imajo v Saudski Arabiji, ne? Pa moški ženski nikoli v življenju na Arabiji reči, čukaj biti malo tiho, blaze. Ovo tiho itak je, ne? Tiho se je rodila, tiho je. Sica rado je pokrita. Kaj ne rabiš, vse za oka malo bunda gledaš, ti vidiš, da su baterije še pune, a ne otkriješ, jo, tako. Evo da, tiho, no. Po arabsku se niti ne da reći, čukaj bi ti malo tiho, blaze. To će reći, zgubi translate, čukaj bi ti malo tiho, blaze, translate u Arabiji. To se samo pokadi iz telefona. Tako. Zdaj pa probi ti doma, Slovenije, Slovenke, reći, čukaj bi ti malo tiho, blaze. To se na to, tako se kome začne. Evo. Kad smo je to pozvojeno, zume, ona je, veš ti, to je drugače, ja, ne? Mi imamo matriarhatni patriarhat, ja pa res da Slovenije sicer tradicionalno, vozi moški, ja tak? Moški vozi, samo ženska reče kam. Pa kdaj? To je to. V Saudski Arabiji ti ženska nikoli vodo nič ne reče piha, nikoli. Ali pa pazi, črna mačka, veš ko ženska? Ti, me, ženske so drugačne, mi moški jih rabimo. Naše življenje bi brez vas, spoštovane dame, čisto vse. Naše življenje bi brez vas. To bi bilo grozno. Zato, ker vemo, cenjeno, da ste ve tiste, ve imate stvari, ki jih mi rabimo, da bi lahko sploh živeli. Ja, ker že iz anatomije ven je to, če pogledaš, ne? Ženska ima v glavi dvojne možgane. Ena za sebe in ena cele za tebe. Cele ena. Moški tudi iz
Evolucije sem je na začetku imel dvojna možgana in tudi danes sem še malo dvojna. Samo drugi so tako mali, da so mu z glave pali vgate. Zato se tudi nekomu oprostite izrazu, prosim reče, da je glupko kura. Teda drugi možgani so, to je, ker se kurca definitivno nikoli nič ni rekel, lega pamet. Ovi samo oko, te bom gleda, niti deja ve, ki je doma, vedno je tam in notri zaniman, te prija glum, te ne veja, veš, ono. Ono mi samo domu bi šel, on ni rad glum, hoka, notri samo bi. Zdaj je on nekaj. Ti pa drugje, ti veš, da naj sme on biti tam, ki je. Samo se nisem jaz tam, če on tam. In ti ne delaš drugo, kot to, da ga bom rečeš. Gremo domov, hop, malo še bojimo. Gremo domov, hop, malo še bojimo. Gremo domov, hop, malo še bojimo. Zdaj si se pa polil, zdaj pa gremo domov. Ajde, gremo. Ajde, ni. To je. Veš, ne. Pogledi na življenje, ne. In zdaj, ki smo bili, a ja, pri Ganji. Joj, kaj še imamo malo časa? Ja. Je, veš, kaj malo me je, tako bom pojel, ne? Ko sem se pelal sem pa to, pa že danes, celi dan, kdaj to danes je? Ura. Jaz sem se po leti nekak mi je uspelo odklopo od ure, meni je vse eno, koliko je ura. Pa kjeri dan je tudi. Ker je itak vse eno. Kaj te zdaj, razen urnika, ki ga bom sfulo celega pa to, pa se bo že preleteli, pa se drli, pa to, pa nekdo bo nekaj htel, pa nekaj. Pa reči, dobro, ja nisem imel kjeri dan, ja, sako, ja, kaj dve leti nazaj, si samo rekel, meni se zdi, da imam nekaj v grlu, pa se lahko bil 14 dni doma. So te rekli, ne, mi godi! Ne, naj bo firma propala, reči, dobro, naj bo reči ja za mene, da sem doma, jaz tudi vem. In to si lahko bil permanentno. Veš, kaj drugač pa človeka bi jih bolezen skozi potegnili in do konca bi morali delati, čist do konca. Čist do konca, kako sem prej govoril o penziji, ne? Naprimer, če teorije zarote, zdaj, ki v zvezi z vremenom obstajajo, vse ste verjetno že na internetu videli to, ne? Da se vreme dela, naprimer, ne? Da se vreme dela in mi rečemo, kore, dela. Ani reče dela se, ani reče virus, ni bil virus, ja bil. Vedno je pro in kontra neki. Vreme se dela. Ampak vprašanje je, ki si ga mi lahko zastavimo, če bi obstajala možnost, da se vreme manipulira, ali bi ga manipuliral, če bi imel to možnost, ali ne. Se pravi, če bi imel to možnost, bi ga 100%, je tak? Zdaj pa mi samo ne vemo, če je ali ni. Ampak če je, je 100%, ker če imaš možnost, če imaš stroj v klopu, ga boš, je vemo, da stari ali. Jaz rekel, daj neko da vihle, fuk, daj da vidimo, da bi metal, daj, daj. Če imaš možnost, ampak mi se ne vemo, če oni imajo možnost ali ne. Krati pa ni nujno, da bi ta možnost morala obstajati skozi slavno občinstvo, kakor tudi še ne dolgo nazaj, 80 let nazaj, predno so naredili atomsko bombo. Nihče ni verjel v to, da je možno cepiti atom. Einstein je rekel Oppenheimeru, ti si nor. Oj, pa je rekel, lahko ti to misliš, samo tvoj cajt je mimo. In bomba je počela. Je tak? Se pravi, noben med nami ne ve, spoštovano občinstvo, ki smo, ki nismo, vsak išče teorijo, resnico, na nekaj bi se prijel, ampak mi vsi vemo, spoštovani prijatelji, cenjeni so ljudje, mi vsi vemo, da se najboljše počutimo v življenju, takrat, ko nočemo nič. In ko nam je popolnoma vse, no, ono, ko rečeš, boli, bejte, veš, kak mi je vse, no. In takrat se niti niti premikati, niti nič, človek se znajde v nekem polnem ravnovesju, recimo temu tako. Mi smo pa bitja, ki vidijo in slišijo, čutijo in se na nas da vplivati z besedami in slikami, to sami vemo. Bitja, ki so nas naučili skozi čas, da je vse, kar je slabo za nas, normalno. Se pravi, nekaj, kar je dobro, je za nas abnormalno, ker mi vemo, da je normalno slabo in to, da je dobro sigurno, ni dobro. In te, ko prije slabo nazaj, rečeš, saj sem vedo. In imaš nazaj točno tam, ki bi lahko bil. Se pravi, sreča, spoštovano občinstvo, za nas, ljudi, danes, v tretjem tisočletju, tukaj, je stvar, ki nam jo prodajajo, stvar, ki jo mi moramo loviti. In vedno, ko jo loviš in misliš, da se boš osrečal, v tistem trenutku, ko pa jo imaš to srečo, ona tebe ne osrečuje več tak fejst, kot je tebe osrečevalo hrepenenje, želja, pričakovanje. In spomin, se pravi, bazen ni nujno, da tebe osreči. Lahko te zelo onesreči.
če mu pumpa ne dela, pa če so svoji pijanci nekaj not metali, pa ti je en spirovsko flašo malo ovo folijo prerezo, ti pa notri 650 kubikov vode, stari moj. Oj pa so se metali, kar on ni vedel, da ne smemo not skočiti tabla, ni bilo. To so 16 let stari samo. Naprimer, in zdaj ne veš čisto točnost, ampak nas sistem uči, da mi moramo imeti. Ja, tak, mi se bojimo izgubiti to, kar imamo, in imeli bi to, česar nimamo. Dvakrat smo v problemu. Mi nikoli ne moramo biti čisto mirni, ko imamo. Ker ko imamo, rečemo, končno imam, prišel smo tam, ko sem hotel imeti, zdaj pa imam. In v trenutku, ko imam, je, vem te mate, samo da dam zgubo, čim prej drži to stari, da ga imamo, da čim bolj dugo tako zdrži. In ti si non stop v problemu. Ono eno sekundo gor samo, ko naredi, tek se obrne in gre dalje. Se pravi ciljeni ciljene, ko pa mi lahko prijamo nekam, pa to ne govorim generalno samo o življenju, ampak o trenutkih, ki se jih mi zavedamo, tako danes, ko je prekrasen dan, ni bilo neviht, julij se je spremenil v avgust, kar tak, najkrat imamo jaknice oblečene, pred enim tednom smo crkavali od vročine vsi in gledali gor in rekli, kdaj bo dež, kdaj bo dež, in dež je prišel. Te so pa rekli, ne tak fejst, ne tak fejst, in zdaj, dež odišel in je mokro, še je v deža, vroče več ni, in rečemo, samo lani je bilo v tem času, samo malo bolj toplo, ni več vremena toka. Se pravi, Slovenec misli, da je vreme artikl, spoštovano občinstvo, mi enostavno nismo navajeni, izpamti veka sem, Slovenci, se prepusti. Veliko o tem govorijo tudi naši plesi, na primer, ne? Slovenec, Španec, Španka. Španka prije na plesišče sama. Ja, tak? Veš, kak je Slovenec in ples? Na veselici, ko se muzika začuje. Kam ne ti jo vsi deli? Žejni, ko sem tam si, pa stoj. Direktno. Vrsti stojijo, taka žeja je. Muzika, tam mi smo zdaj ženi, mi imamo pili. On ve. Slovenec nikoli, ko čuje muziko, ne gre proti njej. Glej muzika, gremo proti njej. Če je glasbenik na cesti, ki igra, pa greš z otrokom mimo, pa ga vidiš. Ne greš z otrokom do glasbenika, ti greš kraj. 5 metrov, te pa rečeš otroku, no, tu imaš 5 centov. Ne si mu. In ga gledaš, kao učiš ga, ampak ti nisi šel, ti k muziki nisi šel. Ti kojemu ki gitaro špila, nikoli ne greš tak blizi, da bi ovi tebe v oka lahko pogledal, ker nikoli ne veš, kaj se bo tu zgodilo, ko ovi tebe gleda. La pa loma, la la, a bi bil kaži kovanč, da bi bil kaži kovanč. Ni, rečiš, kak je kovanč, kaj si noč pile dela, se spravi, tako vezno, a stari, kaj je to gitaro špila, sve da. In Slovenec je nezaupljiv ja do muzike, no, to hočem povedati. Jeze Španka pa ni nezaupljiva do muzike, Španka se prepusti, ker Slovenec ve, nas so to naučili, drugače mi tega ne bi vedli, ker nejo ti mora povedati, ali življenje, ali pa učitelj, to, kaj ti veš v življenju. Ali pa starši, nam so povedali, da mi plesati ne znamo, zato ne pleši, če ne veš. Nisi hodil v šolo in ti veš, nisi hodil v šolo. Si hodil na tečaje, vemo, nisi hodil na tečaje. Ne, ne vem, tako da ne, gdje mi pit, to vemo, to... Slovenec ne pleši. Zdaj pa Španka prije sama na plesišče, ona pride. Ona pride. Slovenke nisi nikoli videl same priti na plesišče. Ni. Slovenke vedno reče, gremo vse tri. In grejo vse tri in ti zdaj ne veš, one migajo. Ti zdaj... Namreč, ker vse, vedno bo ta dve jezni, če žalno bom vzel. Ker so se tako zaščitile, če pa vse tri vzameš, pa reče, leva, kak je. Španka prije sama, da takoj veš. Ona pride, ona te vidi, ona vidi Antonio, ta svojega. Ona ga vidi, zum, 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 zum. Ovi se dela, kot da ne vidi, ova ga čaka, ovi pogleda. Ona njega vidi, ona njega vidi, kaj je, kaj je. Kaj boš, bom, pride, pride. In ona da se zameta nekaj časa, da se zmenita, kaj bo. In ona naredi čop, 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 čop in stoji tak. Ti si gledaj videl Slovenko tak star. Slovenka sama rada roke ne bo dala tak nikoli. Nikoli. Slovenka lahko moj roko tak samo, če zavese popravljala, pa je mačka vazo prevrgla, pa pogleda kaj je. To ima roko zadnje. Ni. Španka roko sama tak nastavi, predstavi si to čist drugo. I zdaj ona pride i nastavi celo nogu ovemu Antonio Tobun, ne? Celo nogu. Celo nogu. Celo nogu. Ti vidiš to. Slovenci malo narodne nože, veš, one trde. Ko iz napolitank narete, zlomiti jo moraš, če bi fuso hteo vun dobit. Tam, s kolenom jo moraš notri,
skret da pokažeš, da daš ovo belo vedro, um. To je reče, ne to belo vedro, ne samo, hopa, da daš nekako. Ni, španka prije za javo vedro, i ona reče, hop, boš, i ona reče, bom, on pride. On prije po prsti, ja tak? Pride po prsti, pride on, ki boš ti, tam boš ja, sam pride. Ki si bio Slovenca, hoj po prsti? To ni, Slovenac ne hodi po prsti. Slovenci smo, skozi našu literaturu, če se spomnite iz šol, pa vse na to, vajni na to, da Slovenec prije domov, po petak se čuje, da je prišel ata domov. Ača so prišli. Budimo tiho. Zasliši se ključ, škripanje vrat. Lepa tišina, na kar naenkrat tresk, kakor da bi valu noge spodrezal in je udrihnil v tla pljac. Lepa tišina, mati so pa rekli, lahko noč otroca. Nocoj ne bomo tebe.